Jaz, če nadaljujem približno v razmišljanju, kot je gospod Šircelj začel, tudi socialne države imamo lahko samo toliko, kot jo lahko plačamo. In to na dolgi rok. Seveda na kratki rok so rešitve tudi drugačne, lahko se zadolžujemo, kar smo delali preteklih nekaj let, ampak enkrat račun za plačilo vendarle pride. In jaz precej realno stojim na tleh in želela bi si podati, bom rekla, zelo optimistične napovedi in obljube, da ti ukrepi seveda pravzaprav skoraj nikogar ne bodo prizadeli, ampak vsi skupaj vemo, da to ni res. Je pa res, da moramo biti tudi pri tej oceni, koga vse pa bodo prizadeli zelo realni. Namreč te dni boste gotovo brali največ o tem, da socialne države ne bo več, da je to razkroj socialne države. Praktično ničesar več od države ne morete pričakovati. Vse, kar vam je dano, obljubljeno, kar smo si, bom rekla, priborili v preteklih letih, tega ne bo več. To pa je zelo, zelo daleč od resnice. In te demagogije, kot rečeno, najbrž bomo v naslednjih dneh brali zelo veliko. Ti ukrepi, ki jih je vlada pripravila v obliki številnih sprememb zakonov, tam okoli 40 do 50 jih je, so narejeni ravno zato, da bi bili zelo selektivni, zelo ciljani in da bi najmanj prizadeli tiste, ki so v najšibkejšem položaju. Naj tukaj takoj povem, da eden izmed ukrepov, ki ga sicer tudi večkrat slišimo, predvsem z ust opozicije, je, da bi bilo pravzaprav čisto vseeno, malo da ne bolje, da bi povišali DDV, to bi bil zelo hiter, zelo enostaven ukrep in verjemite, če bi vlada menila, menda razpolaga za strokovnjaki, da je ta ukrep, bom rekla, enako škodljiv, kot to, kar predlaga, bi ga gotovo predlagala že z tega vidika, ker je precej bolj enostaven in hiter. Vendar ima seveda velike, velike škodljive posledice v nadaljevanju, kajti ni res, da je po nižji davčni stopnji obdavčena samo hrana, obdavčeno je po višji stopnji. Torej, da bi to pomenilo, da se hrana ne podraži, vse ostalo, kar pa sicer ljudje ne rabijo, ne kupujejo in jih to ne bi prizadelo, pa bi se samo malo podražilo. To bi seveda vplivalo povišanje DDV na kupno moč, na povišanje cen v veliko višjem odstotku, kot sicer to povišanje bi bilo. Skratka, dolgoročno je to slab ukrep in je to, bom rekla, nek izhod v sili. To se pravi, te napore, ki jih vlada vlaga z temi selektivnimi pristopi in ukrepi, jih dela samo zato, da bi čim manj prizadeli tiste najšibkejše. Največ se govori, če še omenim 3 skupine ljudi, največ se govori o družinskih prejemkih, ki bodo sedaj praktično razpolovljeni ali pa še več, boste slišali strani tistih, ki ne podpirajo teh zakonov, to ne drži. Posebej družinski prejemki so naravnani zelo selektivno. Torej, prizadeli bodo, če lahko rečemo sploh prizadeli, bodo tiste družine, ki imajo na družinskega člana več kot 625 evrov neto. To se pravi, ena 4-članska družina, tam okoli 2500 evrov neto. Če imajo manj prejemka, potem ti ukrepi pravzaprav na njih sploh ne bodo delovali. Kar se tiče recimo študentske populacije, štipendije ostajajo praktično nedotaknjene, kar se tiče pa, morda da še omenim, upokojenske generacije, pa se ukrepi pravzaprav omejujejo samo na tako imenovani rekreacijski dodatek oziroma letni dodatek. Letni dodatek je v proračunu oziroma v pokojninski blagajni pomeni dobrih 140 milijonov evrov na leto. In tu je pač vlada videla možnost, da pridobi nekaj sredstev na ta račun
In menim, da je to strokovnega vidika seveda veliko bolj opravičljiv ukrep, če že mora biti, kot kakršnokoli poseganje v pokojnine. Kajti gre za enkratno zadevo, gre za enkratni prejemek, ki nima škodljivih posledic na recimo pokojnine v naslednjem letu. Poleg tega, kot ste pa najbrž slišali, se pa v pokojnine kot pokojnine posega samo v tistem delu, kjer gre za pokojnine, ki niso bile pridobljene na račun vplačila prispevkov, ampak so to neke privilegirane pokojnine, ki so pač v različnih sistemih se nabirale in so danes, bom rekla, med nami kot ene izmed najvišjih pokojnin, te pa se do določene mere omejujejo. Jaz bom tukaj končala, pa bom potem še, če bo potrebno, pojasnjevala mogoče te ukrepe. Zaključek pa naj bo tak, precej bolj optimističen, kot je bil začetek. Mi imamo socialno državo na zelo visokem nivoju, tudi po sprejemu teh ukrepov jo bomo imeli, vendar se bomo, bom rekla, za nek kratek čas morali odpovedati nekaterim prejemkom iz tega naslova, vse z namenom, da bomo drugo ali pa bodimo realni, čez 2-3 leta spet imeli takšno ali pa še boljšo socialno državo, kot jo imamo danes. Hvala lepa.